Yeah, it is chewing. Giriamo. Tako se nekdo dela kar norca z gasilcev, ki morajo pol še na praznični dan v kul letati. So že včeraj v pol desetih zvečer leteli sem, evo, zdaj pa spet.
so mogli to revež to porušiti, mi tudi ni jasen. Kako je lepo imel tukaj hišico nekdo noter. Za slovenskimi zastavami. Pa glih fajno stiku Rače z Kamniško Bistrico. Evo tu Rača, tam pa že Kamniška Bistrica. Še z te strani z Domžalske. So podrli njemi tukaj, zdaj pa to že dve leti stoji tukaj. Ne, da bi pospravili, ki so že človeku podrli bajto.